Če ste mislili, da jih noben ne mag. Vse vete, da vam na koncu vsega videa vedno rečemo... A zdaj lahko že proberam. Oh, joj, joj, joj. Hvala Telekomu Slovenije za podporo pri ustvarjanju Neki Neki. Vse vete, da vam na koncu vsega videa vedno rečemo, komentirajte video. In ste super, ker dejansko prejmemo ful veliko komentarjev. Če se mislite, da jih noben ne prebere, ste se motili. Danes jih bomo prebrali in reagirali na nje. A je kdo med vami skup? Naprimer Urh plus Maja. Jaz vem, da nisem z nobenim, se pravi ostajajo še trije morebitni partnerji. Ampak sprašujete napačnega. Urh, ali lahko kdaj skup igrava? Valde, ti sam reč kaj, pa uletim, jaz sem peš, brez avta. Zakva Urh sam pomežika? Temu se reče tik, to je kinda motnja, I guess, ki se mi predvsem pojavi, ko sem živčen. Ne vem točno, kaj to povzroča, ampak ni prijetno. Razen takrat, ko sem s kakšno punco na dejtu in je tako fula. O, wow, vrče smo imi žiku, ampak jaz tega sploh nisem vedel. Drugač Urh, ne rabeš se poročiti, če hočeš imeti familijo. Vem. Drugač. Vem. Urh, zakaj si se postrigal? Nisem se jaz, ker so me strigali drugi, sam sebi ne zaupam. Če pa sprašuješ, zakaj sem spremenil frizuro, je pa to zaradi tega, ker včasih rabim spremembo. Kdo je to Urh? Kdo je to? Ok. Butli ste. Tega pa nisem vedel. Hvala za deljeno informacijo. Bom imel v mislih, ko se bom naslednjič spraševal o tem, kdo sem in kaj bi rad počel v življenju. Vi ste najboljši youtuberi. Najlepša hvala. Urh, koliko si kosmet. Najlepša hvala. Dobro, Maja sta par in Urh in Manca sta par. Ok, ful so mi zanimivi te komentarji spariti, tako, ker se mi zdi, da bi tisti ljudje, ki bi to napisali, tako nas ful spremljali, ker bi vas dejansko zanimali, ampak če bi nas dejansko ful spremljali, bi tudi vedeli, kdo je s kom dejansko, oziroma kdo je sam. Zdaj pa grem jaz. Prvi komentar, ki ga komentiram. Moj bratranec je probal nutelo ter šalam na kruhu. Bravo, bratranec, to je res ena izvrstna kombinacija. Jaz sem probala še marsikaj hužga, kot je recimo šampinjon z sladko smetano ali nekaj taga. Ni mi bilo všeč sploh, tako da upam, da je ta kombinacija boljša. Mogoče sprobam. Maja, jaz sem te videl v zeleni jami zraven. Žal, če bereš mi odgovor. Upam, da se ta žal ne nanaša na to, da ti je žal, da si me videl. Sicer pa ja, naslednjič kar pozdrav za vsakim, radi poklepetamo in se fotkamo. Evo, in odgovarjam ti kar prek celotnega videa, tako da mislim, da je to ena še večja nagrada, kot če bi pa recimo sam odgovorila, ne? Vse mačke se mi dopadete, še posebej Maja in Manca. Hvala, jaz sem danes res ena velika mucka, pravzaprav leopardka ali kaj že to. Manca je pa ta bolj prijazna mačka, bi jaz rekla. In skupaj so dve mačke, ki se fajn razumeta. Ok, zdaj gremo pa k resnim zadevam. Iskreno mi take vrste videov niso všeč. In potem odgovor na ta komentar. Pol se pa spel. No, otroci, dajmo uporabljati prijazen jezik tudi na internetu, ker lepa beseda vedno lepše mesto najde. Če ti pa kak video ni všeč, nam pa komodaš kakšen predlog v komentar, pa naredimo ok, kar ti zihr bo. Sicer pa lej, trudimo se, delamo po najboljših močeh. In vi ste tok najboljši srček. Hvala vam, da mi kratite čas s takimi cool videi. Hvala. Hvala tudi tebi za tak lep koment. Takih komentarjev smo vedno veseli. Butli ste! Evo, preberem en lep koment in bolje že dobim hate koment. Ja pač vsega imamo, nismo se vam všeč. Ne vem, nismo pa, ali smo butli? Ja, malo smo, sej drugač ne bi počeli utrganih stvari, tako da malo pa smo butli, ja, imaš prav. Mi smo na skauti mogli plavati v blatu, pomešanim z kravjim drekom. Vem, kako ti je, sploh če ste mogli plavati v tem noter, vem, kako je bilo Manci, ko je mogla stopiti v kravji drek in ni bilo fajn. Če pa kdo uživa v tem, pa odlično. Jaz še nisem tega sprobala, pa upam, da tudi ne bom. Mene zanima, kdo je za kamero.
pa vas? In ta komentar ima 74 lajkov, tako da vas očitno res zanima, kdo je za kamero. Za kamero je še naša snemalna ekipa. To sta ponavadi dva člana, ki se malo izmenjujeta. Naši prijatelji, s katerimi, ki nas dobro razumejo, zato tudi znamo skupaj delati dobre stvari, kar je najbolj pomembno. In če hočete, da jih daj predstavimo, napišite v komentar. Miha ni važen, o pa je važen. Tukaj sem sam zato, da bi videl Joške, hashtag neki fleki, fleki. Ok, ljudje, to ni prav naslov za gledati take stvari. Če hočete dejansko kaj videti, pejte v trgovino, pa kupite Playboy, ker sem jaz na naslovnici in sem noter moje fotke, pa bo potem mogoče šmel kaj od tega. Če te zvečer rit srbi, ti zjutraj prst smrdi. Ja, to pa verjamem. Sploh, če si predstavljam, kako prideš do te ugotovitve. Dejte umivati roke, no. Sploh zdaj, za časa virusov pa tega vsega. Pa ritke tudi, ja. Challenge za Majo. Naj si da sladoled med joške. Ej, dejansko sem to že naredila, oziroma mi je Lovro, mislim, da zabil en sladoled nekam sem, ko sva snemala poletne challenge, tako da skoč prečekirati video poletne challenge. In to je to! To so vsi komentarji za Majo. Hvala, da nam pišete, komentirite nam še naprej. Mi bomo z veseljem odgovarjali, tako ali pa drugače. Ej, Manca ima pa iste kopalke kot jaz. Cool, mislim, me veseli, da imava isto velikost telesa. Ona je 12 fix. Jaz predlagam, da Manca, da bi bila šefica. Jaz se strinjam, glede na to, da sem najstarejša v našem plemenu, please, da si vsi to zapišete zdaj, da sem jaz šefica, ker pač meni to ustreza. Videla sem te na Emi, ful si imela lep roza outfit in lepo si pela. Najlepša hvala, dejansko mi ful pomeni, da ljudje me poznajo še po čem drugem kukar po teh videih, tako da volim. Manca, ti si legenda. Hvala. Zakaj ima Manca same pozitivne komentarje, jaz pa tukaj negativ? Mene imajo ljudje radi. Jaz ne razumem, zakaj imajo vsi naj YouTube-tji pod 30k subov. Ne vem, ne reci še 10 000 kanalov, pa se subscribe, pa imamo pač mi pol tudi 30 jurjev subov. Manca izgleda kot fant. Ok. Butli ste. Hvala, slišam to doma na dnevni ravni. O, moj najljubši. Čokan Čoki, ali Cokan Cuki. Kamanca je lejzba. Ti komentarji so mi najljubši. Če se že gremo o tem, lahko rečem, da ni L-E-J-Z-B-A in tudi ni L-E-Z-B-A in L-A-J-Z-B-A. Ker je to ful slabšalno, lahko pa rečete, da sem lezbika, če se že gremo. Ta video je bil zelo, zelo cool. Ja, posnemite še več takih videov. Upam, da berete komentarje, saj si jih večina zelo lepih o vas. Ostanite mi zdravi, pa ne bolani. Hvala za tako lepe želje, mi smo zdravi in hvala, ker pišete komentarje, kot očitno vidite, mi jih beremo. Vse mačke se mi dopadete, še posebej Maja in Manca. Špela Kavčič pravi, kdo da mački ime Čačka? Ne vem, a ne, da mi ime Špela. Ama Manca res dojenčka, ne, nimam ga. Odkje vam te informacije? Imamo pa tudi komentarje za Lovrota, ki je sicer na dopustu trenutno, ampak bomo mi odgovorili kaj še namest njega. Ljubim te, Lovro, in pol je bil... Hodil se reči shitload, sem to je kajna grda beseda. V glavnem ogromen emojijev, ki imajo srčke na mesto oči. Lovro, you got famous. Posnam ta video, ko more Maja na primer v vrečku za smeti, Lovro pa jo sesalcem posesa in pol se bo vrečka prilepla na Majo in verjetno se bo prevrnila. Ok, upam, da ta teorija tudi v praksi deluje tako dobro, kot zveni napisano. Mislim, da moramo z Lovrotom to res nujno sprobati za naseden challenge video, ker to si ne bi želel biti posesan. Ful funny, Lovro je malo presuh, sorry, mislim, je f***a, Lovro mora jest, a mu lahko en sandvič naredi? Maja pa Lovro sta par, ja res sva par, voditeljski par, influencerski par, ne se ne, nisva influencer. V glavnem, jaz in Lovro nisva zares skupaj, se imava pa izjemno rada kot prijatelja, sva tudi, poznava se že dolgo časa, tako da po eni strani lahko rečem, da je Lovro moja boljša polovica, ker z njim vedno ustvarjava dobre vsebine, tako da
No, zdaj pa veste, kaj sledi. Lajkite, subscribejte in ne pozabite komentirati tega videa, napišite nam kaj lepega v komentar, pa kaj naj postavimo naslednjič in fajn se imejte. Ne pa pozabite tudi komentirati tega videa, če še... Hočem še kaj več povedati, ampak dobro, ne bom. To mi tvoja mateči rekla, Aška. Daj ta od Laurata, O, Marija, pomagaj, da je sred porjelček. Pomagajte mi, dajte no. A ja, jaz sem perfekt. Ja, vem, sej to tudi drugi vejo, zakaj bi moral govoriti. A zdaj sem pa zaklenila, koliko je pa kodica. Najlepša hvala. Zdaj pa upam, da me pride friend iskati.